najpomembnejše za žensko telo po porodu, oziroma katere so največje pasti. Zdaj si verjetno mislite, kako so počasi ženske rojevale, niso imele nobene posebne poporodne obravnave ali celo telovadbe. Vendar, dan danes sodobno žensko je vse drugače. Sodobna ženska veliko sedi oziroma je zaradi njenega poklica v različnih prisilnih težah skozi dan. Poleg tega manj hodi in se več vozi s prevoznimi sredstvi. Stopala pa oblači v obuvala. Lačno gibanje pa ni več naravno. Zato je sodobna ženska v nosečnosti in po porodu podvržena. Bolečina v križu, urinski inkontinenci, diastazi rektusov, to je razmik trebušnih mišic, bolečina med lopaticami in v zapestjih. Zakaj? Gre za kombinacijo delovanja posebnega hormona relaksina, ki deluje v nosečnosti in rahla sklepe in ligamente, ter tudi v času dojenja. Se pravi, gre za kombinacijo delovanja tega hormona in neustreznih gibalnih vzorcev. Primer neustreznega gibanja oziroma dvigovanja, ki uničuje naše telo. Ta kombinacija vpliva na novo postavitev mišično-skeletnega sistema, ki je seveda neustrezna, lahko pa bi bila tudi izboljšana. A največkrat se spreminja na slabše, ne na boljše. Zato je na tem mestu izrednega pomena, da vemo. Prvič, kako se ustrezno gibamo. Da ne povzročamo telesu škode in bolečin. Na drugem mestu, da ne delamo nepravilnih oziroma neustreznih vaj, kot so na primer škodljivi trebušnjaki. In na tretjem mestu, da vemo, katere so ključne vaje za ponovno izgradnjo telesnega jedra in celotnega ženskega telesa po porodu. Ena izmed takšnih vaj je posebna vaja mišični steznik, ki jo je delala tudi Iris Mulej po porodu. Tako je nastal 90-dnevni program poporodni preporod. Ta program je interaktiven, je online in je dosegljiv vsem. In za vse. Sem Alja Malc, ustanoviteljica vadbene klinike in avtorica številnih programov, med drugim tudi poporodnega preporoda. Ker niti v Sloveniji, niti drugje po svetu nisem najdla za sebe ustreznega poporodnega programa, ki bi vseboval vse to ter holistično obravnaval žensko telo, sem se odločila, da ga izdelam sama. Pri tem sem izbrala znanje različnih priznanih strokovnjakov celega sveta, ter lastne izkušnje na več kot 600 mamicah po porodu. Dala pa sem tudi iz svoje lastne bolečine. Na program poporodni preporod prisegajo številni zdravniki in fizioterapevti, ki so osebno preizkusili program. Doktorica Katarina Galič-Jerman. Ogledala sem si kar nekaj videoposnetkov poskusila vaj in odkrito rečeno sem vesela, ko vidim, da so poudarki na bistvenih stvarih drža telesa, metabolizem, poporodnih težavah in pomoči ženskah pri ustavitvi normalne aktivnosti. Je samo v gospodinjskih opravilih. Čestitam namreč zato, ker se združila moderni način življenja multifunkcionalno ženske vloge v današnjem svetu, ob katerem vedno znova primanjkuje časa, da ženske poskrbimo same zase in vsakodnevne aktivnosti, ki lahko v pravilnem izvedenem gibu izrabimo sebe v prid. Pohvale z moje stvari z veseljem bom spremljala ideje še naprej. Ana Jovanovič-Kunstel, doktor medicine, specialistka splošne kirurgije in mamica 3 otrok. Kot mama in kot profesionalka, ki se pri svojem delu srečujem z ženskami, ki imajo nepravilnosti trebušne stene ali in program, iz srca priporočam, njene usmeritve so korektne, strokovne, utemeljene in ženskam predstavljene na prijeten način. Kar šteje največ, rezultati so vidni. Saša Panič, diplomirana fizioterapevtka in mama. Program poporodni preporod me je strokovnega vidika zelo navdušil, predvsem iz razloga, ker v samem programu ne gre primarno za hujšanje po porodu, ampak za celotno žensko telo. Ženske pridobijo ogromno informacije in navodil, kako kvalitetno okrepiti telesno jedro, kar je nujno potrebno po porodu in nam na dolgi rok lahko zelo pomaga. Program 2 je z mojega strokovnega vidika zelo dobro načrtovan. Poleg tega pa ženska po porodu dobi zlata vredne informacije na enem mestu, tudi o prehranskih trikih, ki jih večina še ne pozna, o splošnih stvareh, ki so najboljše za naše malčke. Ali se veliko posvetuje
svoji strokovnjaki, prebira ogromno strokovnih literatur, sama pa glede na izkušnje in pridobljeno znanje vse skupaj zapakira na način, ki prinaša največ rezultatov in ki je najbolj varen, strokovni in prijazen za vadečega. Fizioterapeutom, ki se vsakodnevno srečujemo s pacienti z bolečinami hrbtenice križa, je tak način dela zelo pomoč pri ozaveščanju pravilnega gibanja in pri zmanjševanju težav. Ni pomembno, ali so vaše poporodne težave samo slaba drža, ali da sta za rektusom, ali urinska inkontinenca, bolečine v križu, lahko morda vse skupaj. Program je primeren prav za vse, tako za tiste, ki ste imeli carski rez, tiste, ki ste rodile naravno, ali ki ste bile rezane. Tanja Kobal, mamica treh otrok, je odpravila bolečine v križu, izboljšala držo in odpravila odvečne kilograme in centimetre. Mamica Andreja že po prvem mesecu programa popravi diastazo in telesno držo. Mamica dvoletnega Filipa in dvomesečne Ajde. Kali na poporodni izziv sem se poprijavila zaradi težav z razmikom trebušnih mišic, pa tudi zato, da bi malo jačala telesno jedro in nekaj zdravega naredila zase, pa tudi posledično za svoje otroke in družino. Mojca na stran, mama dveh otrok, je odpravila veliko diastazo, urinsko inkontinenco, zmanjšala obseg ter izboljšala držo in tudi počutje. Sem zelo zadovoljna najprej zaradi odpravljene diastaze, pa tudi zaradi vseh ostalih spremljajočih rezultatov. Vsekakor vem, da imam še rezervo pri prehrani, tako da bi se dalo še marsikaj. Hvala Ale za motivacijo in znanje, ki mi bo sigurno ostalo za vedno, kar najbolj šteje, da si na dolgi rok ne delamo škode, ampak korist. Ni pomembno, ali znate sami pri sebi definirati, ali imate diastazo rektusov ali ne. Če jo imate, jo boste najverjetneje s tem programom odpravili. Če pa jo nimate, boste tako ali tako ponovno izgradili svoje notranje telesno jedro od znotraj navzven in izboljšale telesno držo. Naučile pa se boste tudi veliko o pravilnem gibanju naših otrok, o relaksaciji, o dihalnih tehnikah in o prehrani. V programu boste našli še številne druge koristne informacije, kako nosimo v nosilkah, še posebej, če imamo diastazo rektusov, kako odpravimo povišene dojke in celulit, tudi kako pravilno vozičkamo. Na naš program pa prisega tudi priznan drugi Remarket.